sem zelo, kar bi si mislili, če bi to osebo videli na ulici, verjamem, da bi bil odgovor verjetno, da je z njo res nekaj narobe. Dobesedna golota, kot je ta, je zdaj popolnoma običajna na takšnih dogodkih gejevskega ponosa. In nekaj pri tem je popolnoma iztirjeno. To je nesprejemljivo. To nima popolnoma nič opraviti s samim Pridom. Popolnoma podpiram, da ljudje lahko počnejo, kar želijo, v zasebnosti svojega doma in o tem nikomur ne govorijo. Mesec ponosa se je končal. In če nočeš gledati nore moške golote, potem preskoči ta video. Veš, popolnoma podpiram, da lahko ljudje počnejo, kar želijo, v zasebnosti svojega doma. Ampak nisem za to, da to silijo name. In zagotovo nisem za to, da majhnim otrokom vsiljujejo svoje zelo neprijetno, brez vsakršnih meja in neprimerno spolno vedenje. Samo da bi nekaj dokazali, kar mislim, da lahko zdaj vsi priznamo, je postalo bistvo parade ponosa. Ni tako. Ne gre za praznovanje ljubezni. To je postalo nekaj norega. In mislim, da ta video to nekako pojasnjuje. Sem velika. Sem zelo. Torej, poleg dejstva, da je ta tip očitno zelo nadarjen plesalec, čudovito, dobro zanj, v mojem viru se je pojavilo, da je nekdo napisal: to ni normalno, ne glede na to, koliko vam demokrati poskušajo povedati, da je. In ponovno sem si ogledala ta video, v redu, samo brez gledanja njegovega plesa, ki bi razmišljala kot običajna oseba, ki še ni slišala za vso to gejevsko norijo. Kaj bi si mislila, če bi videla to osebo na ulici? Verjamem, da bi bil odgovor verjetno, da je z njimi nekaj res narobe. Brez glasbe. Če bi nekoga videla, da to počne na ulici, brez kakršnega koli konteksta, bi predvidevala, da je z njim nekaj narobe. Razlog, da snimam ta video, je pravzaprav ta, da sem po naključju naletela na nekaj, kar so objavile Chicks on the Right. Tega videa ti dejansko ne morem pokazati, ker je v njem res noro veliko golote. Ampak ga bom vseeno poiskala, da ga lahko vidite sami in si ga ogledate, če se želite traumatizirati za preostanek svojega življenja. To je objava od Chicks on the Right, 30. junija. Iskreno, to so eni najbolj ogabnih človeških primerkov, kar sem jih kdaj videla. In sram naj bo starše, ki svoje otroke izpostavljajo takim ljudem. Ta video je celoten posnetek moških, ki hodijo popolnoma goli in v prizoru so tudi otroci. Če vas zanima gledanje nekaterih najbolj neprivlačnih moških, ki hodijo naokoli goli, potem kar izvolite. Očitno gre za parado ponosa. Ampak to je del, ki vam ga želim pokazati. So to vaši otroci? So to vaši otroci? Ja. Vam je golota v redu? Ne! Tukaj so otroci, dobesedno. Moj bog, oprostite, opravičujem se. Vidite, to imam v mislih, v redu? Ne glejte, vsi ne glejte. In potem, ko sem si ogledala ta video, sem opazila, da je takšna golota je zdaj na tovrstnih dogodkih gejevskega ponosa povsem običajna. In nekaj glede tega je popolnoma iztirjeno. To je nesprejemljivo. To je preprosto nesprejemljivo v kakršnih koli okoliščinah. To nima popolnoma nič opraviti s samim Pridom. Nič. Popolnoma podpiram, da ljudje lahko počnejo, kar želijo, v zasebnosti svojega doma in o tem nikomur ne govorijo. Dokler je to primerno in zakonito. Kar pogumno, uživajte. Ampak ne mislite, da je vaša golota nekaj, kar morajo vsi videti. Naprimer, če za trenutek odmaknemo temo od parade ponosa. Kako bi se počutili, če bi hodili po ulici in bi videli heteroseksualni par, ki to počne? Kako se počutite glede tega? Lahko vam povem, da bi se na splošno počutila zelo nelagodno. Če bi hodila po ulici in bi nekdo popolnoma gol šel mimo mene, bi se mi to zdelo ne le kot kršitev mojih lastnih občutkov, ampak tudi kot človeško nespodobno dejanje. In vendar so nekako uspeli v to vključiti svoj ponos na istospolno usmerjenost. In večina razumnih istospolno usmerjenih ljudi, s katerimi se pogovarjam, je popolnoma proti temu. A se to še vedno dogaja. In to je tisto, kar želijo, da praznujemo. In ta brezmejnost presega zgolj čudne oblike razgaljanja in neprimerno oblačenje.
To je praznovanje terorizma v imenu ponosa, kaj ne? Tukaj imate vse te mavrične zastave, nato pa še praznovanje terorizma pred vami, kot da je to popolnoma povsem normalno. Ni normalno. Nikoli ni normalno praznovati kakršnega koli terorizma. Preprosto ni. Pravzaprav je čudno korakati po ulici in govoriti o svojih spolnih preferencah. To je nenavadna stvar za početi. Zdaj, ali mislim, da gejevsko gibanje ni naredilo ogromno za to, da bi ljudje lahko dobili stvari, ki si jih želijo v življenju? Ampak rada bi to za trenutek postavila v kontrast. To je bila prva parada ponosa leta 1970. Niti treba biti gej, da ti je to všeč. Ljudje izgledajo povsem običajno in to praznujejo. In super, dobro za vas. Neverjetno. To je nepredstavljivo drugače od tega. Nepredstavljivo drugače od tega. Tukaj imaš pastorja in dva človeka, ki počneta nekaj, kar je družbeno povsem neprimerno. Tega v običajnem okolju ne bi nikoli videl. In potem imaš še druge čudne zgodbe, kot je ta. Ja, pravilno si prebral. Okužil sem približno, mogoče več kot 200 ljudi z virusom HIV. Počakaj, prižgal bom svojega bleka in bom vzel, prav ker nimam celega dneva, ker imam stvari za postoriti. Verjetno je bil to poročen moški. Ampak v redu, ker me res ne briga. Res me ne briga, kaj kdo čuti, ker kdo mi bo pa kaj rekel. Tako da, ja, mislim... Ali misliš, da je normalno, da greš na internet in poveš celemu svetu, da si 200 ljudi okužil z življenjsko nevarno boleznijo? Da si tako promiskuitetna in te sploh ne briga, ker te ne zanima, kako se ljudje počutijo. To je narobe. To je narobe. To ni normalno družbeno vedenje. In nekaj v zvezi s tem gibanjem je ljudem preprosto dovolilo, da se obnašajo, kakor želijo. Ker to počnejo pod pretvezo, da moraš podpirati Pride. Ne. Ne, ni mi treba. In to obsojam. Seveda, kar pogumno. Imejte spolne svoboščine. Zelo sem vesela, da imajo ljudje, ki ne sledijo določenim verskim prepričanjem, možnost, da se izražajo, dokler je to v okviru in mejah primernosti. To je vse. To je vse, za kar prosim. Ni primerno okužiti 200 ljudi z boleznijo in biti na to ponosen. Ni primerno stati pred verno osebo in razkazovati svojo spolnost. Ni primerno plesati nag. Ni primerno hoditi zunaj nag. Te stvari niso primerne. Pika. Preprosto, enostavno, ni težko razumeti. Ni primerno slaviti terorizma. Konec. Enostavno, preprosto, nezapleteno. Torej, verjetno je dobro, da je mesec ponosa mimo. Povejte mi, kaj mislite v komentarjih in hvala za vaše mnenje o tej zadevi.